Spet je žuta minuta z zmagom tukaj, pa se ozirimo, kaj se je kaj dogajalo. Najbolj odmeven primer je bil, ko so policaji preleteli k enemu kmetu domov, blokirali z avtom, verjetno, da ne mogo nikamer nihče pobegati, in so spraševali kmeta, če bo šel na proteste v Ljubljano. S kom bo šel, zakaj bo šel, kako bo šel. Človek bi pričakoval, da bo prišel kakšen, kaj zvem, inšpektor ali pa kakšen kmetijski strokovnjak, bo rekel, gospod kmet, dejte lepo prosim, dejte posaditi malo več čebule, zato da bomo jokali zaradi drugega, ne zaradi vlade. Dejte malo več krompirja, da bomo lahko saj nekaj jedli pri teh cenah, ki se tako dvigajo. In dejte mogoče še kakšno kokoško, namreč cena jajce je tako dvigljena. Ne, policaji so prišli kontrolirati, kam bo šel kdo. Kakšna svoboda pa je to? Kakšna svoboda je to? In potem preberem na medijih, da so enemu novinarju grozili in ga spraševali, kaj bo naslednji dan objavil v svojih, tistih svojih razmišljanjih. Ja pa fantje dragi, kje pa smo? To se ne dogaja več po svetu, v normalnem svetu. Seveda, normalni svet, moramo odšteti marsikoga tukaj na zahodu in pri nas, ki ne razumejo, da je svoboda govora najbolj pomembna zadeva. In jaz sem najbolj pomembna. Če ti govoriš, se spraznijo čustva, lahko poveš marsikaj in zadeva gre mimo. Če ne smeš povedati, vre v tebi in potem enkrat zbruhne. In potem, ko vidiš enega kretena, ki otresa gobec, jasno, da ga boš prišvasal okoli šest. Potem, ko boš pa prišvasal okoli šest, je pa grozljivo, poglejte, komu je naredil. To, da je pa on tebe žalo, da ti ne pusti ničesar, ja prosim lepo. Pa še to, kaj zdaj lahko računamo, to potem lahko policaj pride tudi kakšnemu domov zvečer, pa reče, no, sem prišel malo pokramljati, kaj boste jutri govorili, pa razmišljali, pa eno kavo mi skuhajte, pa mogoče še kakšen prigrizek mi dejte zraven, pa če boste pridni, pa lepo govorili, vas ne bom prijavil. Na tej poti smo, ta pot je grozljiva, mislim, to se ne bi smelo dogajati, ampak poglejte, kako je to hecno. Ko pa kakšni grozijo smrtjo, komu takmo, ki ravno ni na tej liniji, je pa vse tiho. Nič se ne dogaja. Tudi, recimo, če pogledamo, objavljene so bile fotografije prišlekov iz tretjega sveta, bi rekel, avtohtonih neslovencev, ki so se opijali v gostilni, s tem, da so prinesli svoj alkohol, ki so ga seveda dobili za stojn, kajti tukaj dobijo vse za stojn, in seveda veselo Slovenija nam bo vse dala. Teh priseljencev iz tretjih držav, kakor pravijo, ponavadi iz podsaharske Afrike, pa nekaj iz Azije, ti ljudje dobijo vse in vsak dan jih je več. V Ljubljani, v določenih becirkih, enostavno ne smete hoditi okrog. Ljudje se ne upajo več hoditi. Če se peleš proti Vrhniki ali pa proti Borovnici, jih srečuješ na poti polno, zato ker tam imajo ta azilni dom in seveda se lahko po Ljubljani prosto sprehajajo. Vozijo se tudi z bicikli in to ne s kakšnimi starimi bicikli. Fantastične mašince, Madonna Santa Jurija pa polvredne. In kaj? Nič. Slovenci jim dajemo vse. Če greš k zdravniku, imaš, te bremzajo. Ne moreš tega, ne moreš onga, takšna napotnica, drugačna napotnica, napotnica pod najbolj nujno, pa potem vidijo, da ne, pa ti znižajo nivo napotnici in na konci pristaneš na najnižji napotnici in namesto, da bi te reševali, potem imaš naročenega zdravnika čez eno leto ali pa čez dve leti. Medtem si lahko kripel, lahko pa tudi umreš. Vse smo imeli primere, ker so ljudje umirali zaradi tega, ampak tega bo vedno več. Seveda pa nekaterim to ni problem. Ni problem. Tisti imajo prednost, tudi če pridejo taki ljudje na urgenco. Vsi Slovenci so odrinjeni na stran in te grejo naprej noter. Že takoli tako imajo zdravstveno oskrbo v svojem domu in imajo zdravnika cel dan, imajo zobozdravnika, pregledajo jih, pozdravijo jih, zdravijo celo take bolezni, ki so v Sloveniji neznane, ker nimamo, mi nimamo te, bi rekel, tropske medicine, da bi poznali,
takšne zadeve. Pa porka fiks, kdaj se bojo začeli teli naši vladniki brigati za naše ljudi, za uboge Slovence. Res pa je, da so ubogi Slovenci na duhu ubogni izvolili to vlado in zdaj jo imajo. In zdaj bomo plesali še 3 leta. Kaj bo pol na konc? Ne vem. Jajca bojo po 7 evrov po komadu, verjetno. Kruh bomo čakali v vrstah, ne bo različnih vrst kruha, ampak bojo imeli samo belga pa črnega. Pa če boš priden, boš lahko vzel enega črnega pa pol belga. Razen, če boš iz določene kaste, ko boš pa lahko dobil sam bel kruh, pa še žemljice, pa še rogličke, pa še kaj takega. Bližamo se temu, ampak lejte, izbrali ste, imejte, izbrali ste, imejte. In pri tem izbrali ste, imejte, se spomnite tistega, kar sem jaz rekel pred časom. Narod je glup. Dokazano je to. Vedno več ljudi me srečuje po cesti neznani. Pa mi reče, gospod Jelinčič, popolnoma prav ste imeli takrat, ko ste to rekel. Pa vendar so me takrat nabijali, ne vem koga vse. Veste, hudo je to, da človek razmišlja, da se v zgodovini pomikamo nazaj. Vedno bolj nazaj. Pa ne samo tako daleč nazaj, da bi, tako kot nekateri pravijo, da smo se v 60-ta leta prejšnjega stoletja. Ali pa v 50-ta leta prejšnjega stoletja. Ali pa v obdobje okrog 1945, 46, 47. Ne, bojim se nekaj hujšega. Bojim se tega, da bomo padli v tole obdobje, kot je bilo takrat. Upam, da ne. Hvala lepa za danes. Vidimo se naslednjič. Imejte se lepo. Razmišljajte pozitivno. Navkljub temu, da vreme ni ravno, ne vem kakšno, ampak sonce bo prišlo. Sonce vedno pride.